Pozdravljeni. Verjetno ste zasledili novico, da predsednik VIE Ben Sulayem se od zdaj naprej ne bo več dnevno ukvarjal s Formulo 1. Zakaj je verjetno prišlo do takšne odločitve in kaj lahko pričakujemo v prihodnosti, pa bomo skušali dognati v naslednjih minutah. Glede na pretekle dogodke, odločitev predsednika FIE niti ni toliko presenetljiva. Namreč, če malce pogledamo, kako je izpadel v raznih medijih, bomo videli, da se ni pokazal pravzaprav v neki zmagovalni luči. Pred časom smo govorili o incidentu, ki se je zgodil tisti gala zaključku lanske sezone v motošportu. Tam se je pred svetovno javnostjo odkrito spopadel z Christianom Hornerjem in, če mene vprašate, ni izpadel kot nek zmagovalec. Na to smo bili priča raznim izjavam, ki v javnosti niso požele odobravanja. In govorimo o prevrednotenju Formule 1 kot športu. In verjetno predsednik FIE ni samo tisti, ki se ukvarja s Formulo 1. Ima še mnogo drugih zadev, za katere mora skrbeti. Med drugim prvenstvo vztrajnostnih avtomobilov in seveda rally, Formulo E in še mnoge druge športne kategorije. Poleg tega FIA se ne ukvarja samo s tistim športnim delom, ampak tudi z onim vsakdanjim. Govorimo o akcijah za varnost v prometu in še bi lahko našteval. A videli smo v zadnjem obdobju, da je bil Ben Sulayem res fokusiran na Formulo 1. Po svojem ga razumem, namreč Formula 1 je tisti vrhunec motošporta, kategorija, ki pritegne največ pozornosti. Ampak sedaj se je odločil, da bo to vsakodnevno dogajanje predal v roke človeka, ki je v Formuli 1 izjemno znan in govorimo o Niku Tombasisu. Verjetno večini navdušencev znano ime, ampak za one, ki ga ne poznate. Kot aerodinamik je svojo kariero začel pri ekipi Benetton. In seveda pri tistem prehodu, ko je ekipa okrog Mihaela Schumacherja prestopila v Ferrari, se je znašel tudi on. Tam je ostal nekaj let in se je nato za dve sezoni preselil v McLaren, ampak takoj na to leta 2006 vrnil v skuderijo Ferrari, kjer se je ukvarjal praktično z tisto realizacijo bolidov, z risanjem določenih elementov, ki so bili pravzaprav izdelani pod komando drugega in govorimo o Aldu Costi. Seveda v skuderiji Ferrari je ostal do leta 2014. S tem, da je treba povedati, da je v sezoni 2011 Claudio Costa zapustil Ferrari, ampak njegovo mesto je zasedil Pat Frey. A treba je tu tudi omeniti, da prav duo Tombasis-Frey sta bila odgovorna za F14T, zagotovo eden izmed najmanj uspelih bolidov skuderije Ferrari v zadnjih desetletjih. Po tistem debaklu v sezoni 2014 je Nick Tombasis zapustil skuderijo Ferrari. Nato bil udeležen pri ekipi Menor, in pred kratkim praktično je prevzel tisti komite za enosedežnike pri FIE. In seveda, sedaj je napredoval, ampak tu je treba poudariti nekaj. Namreč, nova pravila, ki jih je spisal Ross Brawn, niso nastala pod okriljem FIE.
temveč pod okriljem Formule 1 oziroma Liberty Media. Tu Nik Tombašič ni imel kakšne besede. In sedaj se ga je povišalo praktično na tisto mesto, kjer bo postal glavni referent za vse, kar se tiče Formule 1 in seveda FIE. Je Nik Tombašič primeren za to vlogo? Prvič treba je poudariti, da je inženir in ni, recimo temu, neka politična figura. In že tu bi znal imeti težave, namreč če je Christian Horner spravil v kot Sulajeva, kaj bo lahko počel z Tombašičem, videli bomo skupaj v prihodnosti. In drugič, prav zaradi njegove izobrazbe se bo lahko ukvarjal preveč z tehničnimi zadevami, medtem ko bodo športne lahko potisnjene malce v ozadje. A glavno je to, da po mojem mnenju Nik Tombašič nima tiste karizme, tistega nastopa, tistega imena, ki bi ga lahko postavila nad vse udeležnice svetovnega prvenstva Formule 1. Dobro nam je znano, da v pedoku imamo kar nekaj močnih osebnosti, ne samo Hornerja, ki bodo skušali takoj nekako prevladati, spraviti pod vpliv Tombašiča. Spomnimo se, samo kaj so nekateri počeli z Mihaelom Masem in do kakšnih situacij je to umešavanje dobesedno pripeljano. A po mojem, Ben Sulajem se je samo navidezno umaknil iz vsakodnevnega dogajanja. Noče biti več tarča posmeha v raznih medijih. Po mojem osebnem mnenju teh spopadov z Red Bullom ni še prebavil in verjamem, da prej ali slej bo dobil možnost tudi za neko osebno zadoščenje, ne bi dejal maščevanje. A kljub vsemu Tombašiča vidim kot neko figuro, ki bo delovala v imenu Ben Sulajeva. Ne vidim ga kot nekega samostojnega osebka, ki bo praktično urejal te odnose med FIO in Formulo 1. A pred nami je seveda nova sezona in z zanimanjem bomo spremljali, kako se bo obnašal Nik Tombašič v tej novi funkciji. A seveda, kritični bomo lahko tedaj, ko bomo videli, kaj bo pravzaprav storil, veliko ali nič. A za danes, seveda, je to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.